Torej, v koalicijo in v novi vladni mandat vstopamo brez kakršnekoli euforije, ker vemo, da nas čakajo izjemno težki časi in zelo, zelo trdo delo. Ni euforije, ni posebnega veselja, vendar pa tudi ni nobenega strahu. Imamo dovolj poguma in dovolj moči, da bomo kos izzivom, ki nas čakajo. V koaliciji je 5 strank, vsaka od njih ima svoje specifike, našli pa smo skupni imenovalec. Ta skupni imenovalec je volja, da zaženemo gospodarstvo, da uravnotežimo javne finance in da vrnemo državljankam in državljanom zaupanje v pravno državo. Za zagon gospodarstva smo v koalicijski pogodbi predvideli ukrepe, ki jih od nas pričakujejo podjetja, mala, srednja in tudi velika podjetja. Pričakujejo od nas ukrepe za davčno razbremenitev gospodarstva, za fleksibilizacijo trga dela in za vzpostavitev finančne oziroma plačilne discipline in radikalno debirokratizacijo. Do konca mandata bomo prišli na uravnotežen proračun in ustavo zapisali pravilo, ki bo vsakokratno vlado zavezovalo k zagotavljanju stabilnih javnih financ. Na področju pravne države bomo odpravili sodne zaostanke in sodno vejo oblasti razvijali kot servis za državljane in za podjetja. Skupni imenovalec, na katerem je zgrajena ta koalicija, je tako močan in tako pomemben, da bo koalicija, to sem prepričan, držala skupaj vsa 4 leta. Prepričan sem, da bo delo partnersko in enakopravno in da bo koalicija odlično oddelala svoj mandat. Za državljansko listo je izjemno pomembno, da koalicija ne bo odpirala ideoloških tem, vprašanj pa v pretekle zgodovine. Strinjali smo se, da moramo gledati v prihodnost in ne v preteklost. Pomembna nam je koalicijska svoboda. To pomeni, da se v vseh tistih vprašanjih, ki niso res ključna in pomembna za preboj iz krize, koalicijske stranke odločamo svobodno in samostojno. Pomembno nam je, da smo med načela umestili tudi liberalne vrednote. Naj povem še to, da sem kot predsednik državnega zbora poskrbel za to, da smo pripravili časovnico, ki nas bo v čim krajšem času pripeljala do vlade s polnimi pooblastili. Predvidoma bo to 10. februarja. Torej, z maksimalno učinkovitostjo, z najkrajšimi možnimi roki bomo dobili vlado 10. februarja. Hvala lepa.